Pred časom ste obljubljali, da bo cena stanovanj do konca vašega mandata 2000 evrov na kvadratni meter, zdaj konc prejšnjega leta je bilo kot 2500, pa me zanima, še stojite za tem, kar ste rekli? Je še 9 mesecev. Oziroma, na kakšen način se boste lotali teh cen? Ne, nič več. Mi smo svoje naredili. Tle pomagala tudi kriza. Ste spremljali tega plana, bo možno zgraditi novi 40 stanovanj. Po moji ceni je zdaj neprodanih okoli 3000 v Ljubljani, tisti, ki so končani oziroma, ki so v fazi zaključene gradnje. In jaz trdim, da praktično se nič več ne prodaja, kajti dokaj ne bo spustili ceno na ta znesek oziroma blizu tega zneska, prodaje ne bo. In jaz sem čakam, da bo prvi začel s tako ponudb. In se bo po mojo kratu zgodilo. Prvi, ker ne, pri tej ceni, pa koli te cene je v tacu, se zdaj prodaja. Ne.